to je družinski zakonik. Vlada je rekla, da se v to ne bo vpletala. Kakšno je pa vaše stališče, mislim, v kampanjo? Torej, ne bo moja prva naloga družinski zakonik, temveč referendum o tem. Ljudje bojo povedali svoje in spoštoval bom voljo ljudi, izraženo na referendumu. Torej, če bo uveljavljen nov družinski zakonik, je pač potrebno to spoštovati. Vkolikor ne bo, je prav tako potrebno spoštovati in hkrati poskušati najhitreje uveljaviti tiste nekatere pozitivne rešitve sedanjega oziroma tega predloga družinskega zakonika, ki je na referendumu. Namreč ima tudi nekatere dobre stvari, ima pa seveda tudi te problematične, za katere je civilna iniciativa sprožila iniciativo za zbiranje podpisov, jih zbrala in vložila zahtevo za referendum. Torej, to je vse. Spoštovati bo potrebno referendumsko voljo. Kakšno je pa vaše stališče? No, moje stališče je to, da aktualni družinski oziroma da ta družinski zakonik, ki je sprejet in je na referendumu, prinaša nekatere pozitivne lastnosti, je pa po nepotrebnem posegu v nekatere tradicionalne vrednote, ki so v Sloveniji ukoreninjene in jih bi bilo potrebno spoštovati. In se zato čudim, da tu ni uspelo prejšnji vladi in prejšnjemu ministru najti kompromisa, ki bi bil za vse sprejemljiv. Menim, da ta kompromis obstaja. Pa se boste vi osebno aktivno vključili v kampanjo? Ne. Ministrstvo in minister se ne bom, kot minister se ne bom, če bom seveda izvoljen, aktivno vključeval v kampanjo. Kakšni bodo pa koraki v primeru, da referendum pade ali pa da je sprejet? Se pravim, spoštovali bomo referendumsko voljo, hkrati pa bomo poskušali, kakršenkoli že bo izid referenduma, uveljaviti vsaj tiste novosti, ki so nesporne in ki jih kot pozitivne priznavajo vsi, obe strani, tisti zagovorniki in tisti nasprotniki novega predloga zakona. Vedno najlepša hvala. Hvala tudi vam.